Pogrešan je visok okoli 180 cm, oblečen je bil v belo majico s kratkimi rokavi z napisom v črni barvi spredaj, dolge džins hlače modre barve, nosil je črne vojaške škornje. Policisti prosijo vse, ki bi karkoli vedeli o pogrešenem, da to sporočijo na eno izmed telefonskih številk policije, intervencijsko 113 ali anonimni telefon 080 12 00.